Delikta. Ob dnevu reformacije Slovenci praviloma govorimo predvsem o Primožu Trubarju, Juriju Dalmatinu in Adamu Bohoriču ter njihovemu prispevku k oblikovanju in uveljavljanju našega jezika. In vendar je nastanek protestantizma prinesel tudi druge za zahodni svet v marsičem morda še bolj daljnosežne spremembe. Znameniti nemški sociolog Max Weber je denimo pred dobrim stoletjem postavil tezo, da je prav protestantska etika s svojimi pozivi k trdemu delu in varčnosti dala močan zagon uspenjajočemu se kapitalizmu. Čeprav je, kot bomo verjetno videli v današnji oddaji, odnos protestantske cerkve do kapitalizma vse prej kot enoznačen, pa nedvomno lahko rečemo, da je protestantska misel močno vplivala na to, kako je začel moderni posameznik od 16. stoletja naprej gledati na samega sebe in svojo vlogo v svetu. O tem, v čem je protestantska etika tako drugačna od prej prevladujočih pogledov na svet, na kakšen način je vplivala in morda še vpliva na oblikovanje modernega človeka, ter kakšna je njena povezava z vzponom kapitalizma, bomo v tokratni praznično obarvani intelekti govorili z nekdanjim škofom evangeličanske cerkve na Slovenskem Gezo Filom, s kulturnim in literarnim zgodovinarjem dr. Jonatanom Winklerjem ter z doktorjem ekonomskih znanosti in doktorjem znanosti z področja zgodovine Nevenom Borakom. Vse tri lepo pozdravljam. Dobar dan, lep dober dan. Pa bi začela kar z vami, gospod Filo, torej kaj pravzaprav morda, če nekako nasplošno orišemo, bi sploh bilo bistvo protestantske etike in v čem se ta pravzaprav razlikuje od nekako prej prevladujočega katoliškega pogleda na svet? Ja, Lutrovo učenje je zajemalo širok in obsežen kompleks. Lutrova reformacijska teologija se je opirala na dve osnovne izhodišče. Na dogmatiko na eni strani in pa na etiko na drugi strani. V dogmatiki je bilo središče Lutrove teologije učenje o opravičenju po vere oziroma iz vere. V etiki pa je imela Lutrova reformacijska teologija središče v učenju o dveh kraljevstvih. Temelj učenja o dveh kraljevstvih je bila Lutrova izpoved, da med Božjim in posvetnim kraljevstvom obstaja odnos analogije, korespondence in paralelnosti. Obe kraljevstvi sta Božji, zaradi tega mora tudi posvetno kraljevstvo z vidika krščanske vere izpolnjevati kriterije Božje volje. Obe kraljevstvi sta, kot rečeno, med seboj analogični oziroma podobni. Dejanja lahko človek opravlja le v posvetnem kraljevstvu, tisto, kar dela. Za obnovo družbe je Luter apliciral krščanske principe krščanske etike. Na vse ljudi je razširil ne le pojem duhovništva, ampak tudi božje poklicanosti. Luter je izraz zaporedje izbire poklicanosti strnil v spoznanje, da je Bog ljudi poklical k delu, saj tudi sam Bog dela. Bog svoje delo nadaljuje preko človeških orodij, torej preko človeka. Luter je zagovarjal tiste poklice, ki so bili v družbi zapostavljene. Ne? To je zanimivo. V svoji poklicanosti mora vsak služiti Bogu v skladu s svojim stanom, v katerem živi. Torej, to pomeni, da ljudje morajo delo upravljati z veseljem in ne z mračnim razpoloženjem. Protestantizem se je vedno izkazal kot pomembno gonilo gospodarskih prizadevanj. To vidimo tudi iz primera Webra. Protestantska etika ima že spričo svoje tradicije do področja ekonomske miselnosti poseben, torej nov odnos. Kajti reformacija je na eni strani naletela na odločujoče sprejemanje odgovornosti kristjanov, ki oblikuje svet, po drugi strani pa na svobodo vere, kjer polagamo račune le pred Bogom. Reformacija se je torej osredotočila na tesno povezanost med svobodo vere in med odgovornim dejanjem. Človek je tudi odgovorno bitje za svoja dejanja.
Delovanje iz vere so na nov način vzeli resno prav tako posledico vere same. Obenem pa se je delovanje iz vere osvobodilo predstave, da je sredstvo za dosego odrešenja nasprotno, jasno in nedvomno so ga razumeli kot sad vere same. Ne? Torej, če pravilno veruješ, ne? Če gojiš ta individualni odnos do Boga, potem so tudi sadove tvojega dela odlične. Od vsega začetka so zato prav evangeličanski kristjani angažirano sodelovali v gospodarstvu, šolstvo, izobraževanju, pa tudi politike. Kristjani so poklicani k samoodgovornosti, kot rečeno, in prav zato tudi k soodgovornosti za vse. In to zato, ker ne živijo sami zase, temveč za bližnjega in s tem za Boga, ki je gospodar vsega sveta. Najlepša hvala, Jonathan Winkler. Ne? Torej, gospod Filo je omenjal ta drugačen odnos do dela, ne, ki se razvija znotraj protestantske etike, nekako do tu svetnega uspeha morda tudi. Ne? Kako pravzaprav ta pogled spremeni posameznike, ki ga privzamejo in v čem se posameznik tukaj vidi drugače, kot se je videl morda prej? Ja, verjetno, da je prelom precejšen, in sicer zakaj. Do Lutra je bil nek ideari, imaginari evropske kulture, seveda tak, kot ga je primarno oblikovala vsaj v našem delu Evrope zahodna krščanska oziroma rimska cerkev. In tam znotraj tega idearja je bila cela teologija odrešitev, ki je bila zvezana s teologijo delanja dobrih del in primarno delanje dobrih del za kristjana recimo srednjega veka ali pa konca srednjega veka, recimo enih zgodnje renesančnih Firenc, ni bilo služenje denarja, temveč je obstajala neka hierarhija dobrih del in sicer najvišje dobro delo je bilo zelo ekskluzivno služenje Bogu v obliki ali Božje poti, ali dajanja darov, ali pa preprosto lastnega angažiranja v ustanovah posvečenega življenja, z drugimi besedami v samostanih. Ne? Zato je bil to svet nekoliko drugačen, kot smo ga mi danes vajeni in bistveni stavek, ki je ta svet utelešal in je prišel tudi v dekretale kanonskega prava, je bil tisti homo mercator vix autem nunquam potes deo placere, to se pravi trgovec komaj more ali nikoli ne more ugajati Bogu. Recimo, če gledamo ene Firence, enega 14. 15. stoletja so tudi največji finančni velikani tistega časa le tolerirani, to se pravi njihov posel, njihova ars, njihova spretnost, to se pravi pridobivanja dobička, je pripoznana, kar pomeni, družba se zaveda, kaj oni počnejo, ampak to je nekako tako gledano etično iz takega zelo, zelo, tako se zdi takratni družbi to strašno dvomljivo, kot nekaj dubioznega, kot nekaj takega, kar ima opravka bolj kot s pozitivnim, z nekim nizkim nagonom v človeku, to se pravi z grabežljivostjo do denarja, ne? In potem imate cele prekucije oziroma cele teološke akrobacije Bernardina Siena in tako naprej, in tako naprej, ko hočejo na eni strani pripoznati, pa hkrati nečesa pripoznati ne morejo. No, pri Lutru se seveda to spremeni s tem, kar je škof Filo pripovedoval, in sicer s konceptom poklica kot poklicanosti. To je ena stvar, druga pomembna stvar pa je bila ta, in to je tist verjetno najpomembnejši ekonomski oziroma najpomembnejši impuls za ekonomske vplive reformacije je pa ta, da je z reformacijo zrasel moralni poudarek na tuzemsko delo kot poklic. In še potem tretja stvar, ki je pa strukturna in je posledica novih teoloških spregledov. Odsotnost praznikov, številnih praznikov in pol praznikov v panteonu protestantske cerkve, seveda realno pomeni toliko ur produktivnega dela več na leto.
en prvih vladarjev, ki je to zares začel šteti, je bila vladarica Marija Terezija, ki se je šla v Vatikan dobesedno pogajati, da bi se številni prazniki in polprazniki, ko ljudje pod Habsburškim žezlom niso smeli delati, preprosto skrčili na neko razumno število in sicer zato, da bi njena država lahko vsaj približno tekmovala s Prusijo, ki je bila pa protestantska in kjer je bilo to strukturno čisto drugače. Preprosto zaradi tega, ker v protestantski cerkvi sta praznika dva pomembna, to se pravi Božič in pa Velika noč, medtem ko celo ostalo leto se pa dela, se dela veliko več dni v letu od 16. stoletja naprej. Medtem ko recimo v našem delu Evrope je bilo pa prazničnih dni nekaj čez 160 še v drugi tretjini 18. stoletja. Ne? In zdaj zaradi tega je kulturno-zgodovinsko mogoče reči, da ne obstaja meja med vzhodno in zahodno Evropo, temveč obstaja meja med severno in južno Evropo in sicer ekonomska meja preprosto je, kar se tiče generiranja kapitala toliko stoletij, v enem delu Evrope opravljenih bilo toliko ur dela več, toliko obratov verjetno več kot v tem delu Evrope. In prvi monarhi, ki so začeli to zelo, zelo dobro razumevati, so bili razsvetljeni monarhi, to se pravi Marija Terezija, pa seveda njen sin cesar Jožef II. Neven Borak, Jonathan Winkler je omenil, ne, kako se katoliško krščanstvo poslužuje cele vrste nekih akrobacij, da upravičuje ta nastajajoči trgovski svet. Katoliki imajo recimo velik problem z obrestmi in tako naprej, s polno nekimi finančnimi mehanizmi. Torej, zdaj smo po eni strani govorili o tem osebnem, o neki osebni etiki, ki se spremeni in omogoči drugačen gospodarski sistem, ne? Ampak kako pa potem protestantska cerkev recimo pa širše gleda na nek nastajajoč kapitalističen svet, torej tudi na razne finančne inštrumente in tako naprej. Torej povedal bi tako, če začneva z odnosom do obresti. Pri reformatorjih najdemo tri tipe odnosov. Luther sam je imel nejasnega. V pridigah je grajal, v praktičnem življenju je to dopuščal. Calvin jih je zagovarjal, potem pa imamo še prekrševalce, ali anabaptiste, ki so pa strogo zanikali potrebo po obstoju obresti. Podobno je bilo tudi v samem katolištvu. Tudi tam je dolgo časa minilo, predno so obresti sprejeli v nasprotju s tistim, kar piše v stari zavezi, pa deloma tudi v novi zavezi. Avguštin je bil tipičen primer mehčanja odnosa tako do obresti, kot do trgovcev in do priznavanja teh dveh dejavnosti, se pravi denarnikov in trgovcev tudi kot koristnih dejavnosti oziroma pripoznali so jim status dela, delo je pa vodilo do zveličanja. Ob tem bi rad povedal še to, čas v katerem je reformacija nastala in se utrdila, to se pravi 16. in 17. stoletje, oba dva ta stoletja sta stoletja velikih prekucov, tako ekonomskih kot teoloških. 16. stoletje je pravzaprav pripeljalo na plat tako ekonomske kot teološke spremembe. 16. stoletje je znano tudi kot stoletje velikih kmečkih uporov po celi Evropi. Tem uporom je sledilo 17. stoletje, ki je zelo utrjevalo položaj centraliziranih držav. In obe stoletji skupaj v bistvu kažeta, da je prišlo do globokih strukturnih sprememb v samem feudalizmu, propadanja nekaterih feudalnih inštitucij in preoblikovanja teh inštitucij v inštitucije, ki so že ustrezale kapitalizmu. Če pa pogledamo recimo po zvrsteh dejavnosti, kaj se je dogajalo od 13. stoletja pa nekje do industrijske revolucije, v bistvu lahko izluščimo obdobja trgovske revolucije, to je do pripoznavanja trgovske dejavnosti in denarnega gospodarstva kot nečesa, kar zapušča zgolj okvir agrarne ekonomije. Potem imamo trgovsko fazo kapitalizma, ki so upada z reformacijo. Prej smo se pogovarjali o Nizozemski. Nizozemska in Anglija sta v tistem času ustanavljale velike monopolne družbe, ki so bile trgovinske družbe in znotraj katerih se je tudi preraščalo organiziranje cehovske proizvodnje in so se že ustvarjali institucije, ki so pripravljali organizacijo industrijske proizvodnje. In Max Weber je zlasti pri svoji razdelavi protestantske etike kapitalizma
to izpostavil kot ključno stvar, ki jo je protestantska etika prispevala k kapitalizmu. On ni rekel, da je reformacija ustvarila kapitalizem, tudi ni rekel v bistvu, da je protestantska etika tista, ki je gonilo kapitalizma, ampak je definiral s pomočjo protestantske etike racionalizem, za katero je rekel, to je pa tista ključna zadeva, ki se ob vseh znanih inštrumentih, ki so jih tudi druge kulture in religije poznale, definirala predvsem zahodni svet. To je pa racionalizem. To je priznavanje, da je človek racionalno bitje in da to racionalno delovanje človeka je vedno usmerjeno k doseganju nekih ciljev ali k doseganju oziroma uresničevanju določenih vrednot. In to je zanimivo, da je tu pravzaprav pokazal na kontradikcijo, ko je v bistvu rekel, da je religija, se pravi protestantizem, upeljala v svet racionalizem, da je ta racionalizem pa v naslednjem koraku pravzaprav religiji pripisal iracionalizem. Samo protestantsko etiko je pa Weber definiral v resnici kot gospodarsko etiko. In on je v svojih drugih spisih o religiji zapisal tudi to, da vsaka religija ima svojo gospodarsko etiko, lastnost protestantske etike je pa pridobivanje skozi celo življenje in odrekanje kakršnem koli hedonizmu. Se pravi striktno varčevanje. In to je verjetno v fazah, začetnih fazah kapitalizma dejansko vplivalo na to, da se je z lastnim delom, recimo temu protokapitalistov in z njihovim varčevanjem ustvaril dodatni kapital. Ampak vemo, da to za razmah kapitalizma ni bilo odločilno. V Angliji, ki je bila delno protestantska, je omejevanje zemlje postal ključni element prvotne akumulacije kapitala, se pravi ne varčevanje tistih, ki so takrat bili protopodjetniki ali podjetniki ali organizatori, karkoli, ampak dobesedno razlaščanje in omejevanje lastnine oziroma jemanje lastnine iz enega dela populacije in prenašanje na drugo. In ta del zgodbe v protestantski etiki in duhu kapitalizma pri Maxu Weberu nam dejansko manjka. Ni vse samo rezultat varčevanja, pridnega dela, veliko tega je preprosto rezultat odrivanja drugih ljudi in prilaščanja. Je pa Jonathan Winkler verjetno vseeno za kapitalizem pomemben sam ta odnos do dela kot nečesa pomembnega, a ne kot nečesa, kar je treba vestno upravljati in tako naprej, ampak ni mi čisto jasno, ne, tudi prej je gospod Filaj govoril o tem, nekako pač skozi delo nekako lahko dosežemo odrešitev tudi, ampak kje pa pride tu zraven ta želja po bogatenju, ne? Ker eno je delo, drugo je pa želja po nekem kupičenju bogatstva. Ali to sploh je del nekako protestantske etike? Je to res nekaj, kar protestantska etika dovoljuje bolj kot recimo prej katoliška etika? Ali gre tu za nek nesporazum? Ja, tukaj je, to je tako, govoriti o protestantizmu tako na široko, je zelo občutljiva oziroma je zelo problematično zaradi tega, ker nekoliko drugače gledajo na to cerkve Augsburške veroizpovedi zgodovinsko in čisto drugače gleda na to kalvinizem. Zelo, zelo drugače gleda na to kalvinizem, ampak če ostanem pri cerkvah, ki so dedinje Lutrovega, miselnega in teološkega sporočila in sveta, je pravzaprav najbolj smiselno odgovoriti z eno literarno metaforo. In sicer vsi tisti, ki so imeli kdaj v rokah Manovo čarobno goro v prvi knjigi, najdejo krasen popis Hansa Kastorpa, to se pravi nekega literarnega lika, tam iz hanzeatskega protestantskega Ljubeka, ki se pride zdraviti v zdravilišče v Švico. Ne? In potem, ko človek bere tisti popis, pač mu ne ustane skrito, da gre pravzaprav za en zelo, zelo fin prenos med razumevanjem transcendence oziroma eschatologije in med ekonomsko aktivnostjo. Namreč protestantu se Božja milost kaže vsak kvartal ali pa vsako obračunsko obdobje kot večje in večje črne številke v obračunski knjigi. Iz spoznanj
nevroznanosti danes vemo, da ponavljanje tega cikla seveda tiste navade, ki so bile, utrjuje. Na ta način se mi vsega naučimo, od jezika do vožnje s kolesom in tako naprej. Ne? In oni so se preprosto know-howa naučili, zaradi tega, ker so bili prvič nagrajeni z občutkom Božje milosti. Njim se Božja milost kaže direkt, otipljiva kot uspeh v poklicu. Za nekoga, ki je dober strojar, se mu kaže to kot uspešno prodane kože. Za nekoga, ki je bil pač ladjar, to, da mu barke se niso razbile, ampak je, da je z eno plovbo, ne vem, tam v sredozemlje zaslužil toliko, da je lahko s tisto akumulacijo v naslednjem ciklu zgradil še eno dodatno barko in tako naprej in tako naprej. Skratka, ta fina povezava, ki, o kateri Weber pravzaprav ni želel kaj dosti govoriti, jo je pa vsaj v parih stavkah tako mečkeno ošvrknu, namreč, da je tisto, kar je glavno v protestantizmu, to se pravi skrb za dušo, to je konc Weberove knjige, je, ne, kjer Weber tudi svoj kaveat zelo, zelo natančno opiše oziroma naznači, kaj je treba vzeti v obzir, ko beremo njegov tekst. Namreč, ta skrb za dušo ima nekatere temeljne komponente. In to so komponente, ki so v protestantizmu v Lutrovi teologiji znane. Božja milost, vera in Kristus. No in zdaj ta Božja milost pa se tistemu, ki jo dobi, ne kaže tako abstraktno, ampak v tem, da je zmožen, ker je razsvetljen, ker pač ima Božjega duha, dela dobra dela. In ta dobra dela se kažejo kot finance na nek način. In to, ta del je ušel, oziroma veliko krat ga spuščamo iz vidika, recimo to, kar sem zdaj govoril, najdete eksplicitno zapisano v tekstih, recimo slovenske reformacije 16. stoletja. Recimo Trubar, ki je bil luteranski, filipističen teolog, je to izrazito poudaril na večjih mestih, recimo, tako da pač dobra dela so posledica, oblika, to se pravi tista, ki se da preštet ni vzrok, ampak posledica. Ne tega, da močno delamo, ampak tega, da imamo Božjo milost. Gospod Filo, ne, kar je omenjal zdaj Jonathan Winkler, torej, da se skozi bogatenje na nek način, skozi tu svetni uspeh, pravzaprav kaže Božja milost. Ne? Kako gre pa to v resnici skupaj s tem, da je vendar protestantska cerkev nekako nastopila prav proti temu bogatenju cerkve, z neko skromnostjo tudi, a ne? Proti trgovanju z odpustki in tako naprej. Kako gre to pravzaprav skupaj? Protestantska cerkev, ki je zavezana svetemu pismu, dejansko v svetem pismu trdi oziroma ga razlaga, da to ni zbirka nekih navodil, ampak primarno knjiga obljube in sicer obljube odrešenja ter pa odrešenja, ne stara in nova zaveza. Za Lutra samega so bili na primer teze o moči odpustkov z izbranimi pojasnili pomemben mejnik v duhovnem in teološkem razvoju, skozi katerega odkrije milostnega Boga, ki odrešuje zgor, kot je bilo rečeno, po milosti, zgolj po veri in zgolj za volo Kristusove vloge. S slehernikom pa stopa v dialog zgolj skozi sveto pismo. Tudi skozi teze je Luther izoblikoval misel, ki je ključna za reformacijo, torej grešnemu človeku ni neitotni onstran druge odrešilne pomoči, kot je zaslužena Božja milost. Pa še eno, vrnil bi se nazaj na prejšnje vprašanje. Ne smemo pozabiti tistega pomembnega gonila razvoja v razmišljanju in delovanju v gospodarstvo, ki se je, ko se je izkazala tudi v času reformacije, ideja, in sicer, da dobička ne moremo porabiti sami, temveč ga je potrebno ponovno vložiti v razvoj. Ta napaka se v današnjem kapitalizmu marsikdaj ponavlja. Torej je potrebno kopičiti kapital in ponovno investirati, ne, da lahko preživiš. Pri tem se je potrebno odpovedati trošenju dobička. V tem smislu je obveljalo, da umetnost odpovedovanja ustvarja dobiček. Ne, to je tista skromnost, o kateri ste me vprašali.
gospodarske dinamike nove dobe brez reformacijskih omejenih impulzov sploh ne bi mogli razumeti. Odločilno pri tem pa je, da v središču gospodarjenja niso želja po dobičko in zagotovo tudi ne pohlep in zavist in tako naprej, vse je bilo in je mnogo bolj odvisno od varčnosti, časti vrednosti in delavnosti. Jonathan Winkler, želeli ste nekaj dodati? Ja, seveda ne, če Lutra gledamo natančno, on ima eno ravnotežje. Na eni strani delo kot poklicanost, to da tudi dolžnost. Ne samo opraviti delo, ampak dolžnost se ozreti na posledice tega dela. In to je en omejilnik, ki je v njegovem času bil, potem je pa sčasoma zgubil težo dominantnega javnega diskurza, bi temu rekli. In to je povzročilo, da je danes posledica tega, kar bi rekli morda neki protestantski temelji zahodnega kapitalizma, pravzaprav sta ta dva dela se razšla. In tistega, kar je bilo nekoč korektiv, danes korektiv ni več. Tudi deloma zaradi tega, ker je duhovno z obdobjem tam najkasneje 18. stoletja dokončno šlo v sfero zasebnega. Ne? In od takrat pač seveda ni nekega ekvilibrija na eni strani med prizadevanjem, na drugi strani pa med ugledovanjem posledic tega ekonomskega prizadevanja. In s tem imamo danes v kapitalizmu en strašen problem, ne? Je res? Ne vam Borak? Problem je res strašen, veste, ker danes je to, kar je Luther takrat zahteval od ljudi, ki nič nimajo. Danes je svet tak, da sit ne verjame lačnemu. In od lačnega se zahteva vrševanje. Vse, kar smo sodobniki imeli priliko gledati od leta 2008 dalje in kar se skriva za angleško besedo austerity, varčnost, je natančno to. To pa pomeni, da se v bistvu zahteva vrševanje in odrekanje na vsem tistem, kar smo do leta 2008 ali pa saj, če grem toliko nazaj, do Reagana in Thatcherjevi razumeli kot za pridobitev sodobne družbe. To je pa družba blaginje. Se pravi, danes nas ta Lutrova ideja, ki jo za tisti čas razumemo, ker vemo, kdo so bili nevarčni in kdo so bili požrešni, to niso bili protokapitalisti, ampak fevdalci. In on je odpiral pot drugim za uspeh. Danes se man to vrača popolnoma drugače, se pravi vrača nas v čas, ki je bil v 16. stoletju čas kmečkih puntov. Ravno to ne, sem hotela še vas vprašati, Jonathan Winkler, koga pravzaprav zdaj smo večkrat omenili različne sloje, ne, ki v tistem času pač vsak na svoj način imajo neke probleme s tem svetom, ki je bil prej zelo stabilen, pa se pač začne spreminjati. Ne. Na kakšen način pravzaprav Luther nagovori različne sloje od feudalne aristokracije pa pač do trgovcev in morda revnih kmetov, ali vsi v tej etiki, ki smo jo opizovali, nekako vidijo neko pot zase? To je vprašanje, ki je zelo pomenljivo in sicer Luther od takrat, ko pride s 95 tezami, naredi zelo velik tudi družbeni premik. Na začetku je bil on zares govornik vseh tistih, ki so se podpisovali pod 100 pritožb oziroma centum gravamina. Ne? Potem v nekem trenutku pa se Luther tudi mora odločiti oziroma kaj se zgodi. Leta 1525 se zgodi veliki kmečki upor oziroma kmečka vojna in takrat je Luther postavljen pred vprašanje in sicer to je bilo vprašanje njegovega fizičnega preživetja, njegovega preživetja kot reformatorja in njegovega čist osebnega etičnega preživetja in sicer to je bilo vprašanje, ali bo v Bunčuhu podprl uporne kmete in nižje plemče, ali bo stopil na stran deželnega kneza oziroma visokega plemstva, ki je želelo preprosto znova utrditi do tedaj veljavni feudalni red. In kot veste, je seveda Luther izbral slednje in od tistega trenutka, to se pravi od leta 25, pogojno 26 naprej, Luther ni več tako zelo govornik vseh. Recimo, je treba čisto pošteno povedati, on ni bil človek, ki bi kakorkoli, tle je en omejilnik seveda. Luther sam je bil vrhunski teolog in se mu je dogajala
številno krat ena stvar, ki se visoko učenim ljudem dogaja, da ni bil zmožen absolutno anticipirati, predvideti, kako bojo njegovi teksti zares brani. Najprej on je izvirno, ko je tam v Wittenberg prišel, to se pravi v univerzitetno predavalnico za svojemu predstojnikom in prijateljem Johanom Štaupicem, tam je govoril v latinščini. Tam je govoril ljudem, ki so bili intelektualci, ki so razumeli tako njegov način teološkega razmišljanja, kot njegovo izrazoslovje, kot njegovo rabo metafor in tako naprej in tako naprej. Potem, ko je ugotovil, da običajni ljudje seveda od njegovega razmišljanja zares nimajo nekega otipljivega izplena, je začel pisati nemško in to izjemno duhovito in izjemno s premislekom in je tako postal tudi utemeljitelj modernega nemškega jezika. Ampak še vedno je ostal teološki, to se pravi miselni profesionalec in ni mogel, on zares recimo lep primer tega, o čemer govorim, je tisti njegov spis o svobodi kristjana. Kako je bil ta spis o svobodi kristjana razumevan diametralno? Eni so ga razumevali tako, kot je škof Filo prej pripovedoval, drugi so ga pa razumevali, kot da je kristjan v resnici odvezan vseh svojih obveznosti v tem svetu, v katerem prebiva. Skratka, problem je bil, ki se je Lutru zgodil, da so bili to teksti teologa, ki so bili metaforično bogati in ki jih ljudje, tudi ko so jih brali v nemščini, so jih zares večplastno razumevali. In zato Luter še zdaleč ni nagovarjal vseh. Recimo prav v Bunčuhu se je pokazal, da je obstajal en zelo, zelo pomemben del reformacije in sicer ta, ki je imel najbolj glasnega govornika v Thomasu Müncerju, ki je mislil čisto drugače o istih vprašanjih in tako naprej in tako naprej. Skratka, in po Bunčuhu je seveda Luter še vedno strašno priljubljen. Moramo vedeti, njegove sličice so v delavnici Lukasa Cranaha prodajali v stotinah, tudi v stotinah tisočev, na podoben način, kot se danes sličice nogometašev prodajajo. Na en Cranah je od tega obogatel, ne od tiska Biblije. On je Lutrove grafike prodal. Skratka, Luter je bil potem še vedno izjemno vpliven, izjemno popularen, to da ne več v celotni populaciji. Vendar le se je postavil na stran plemiške smeri reformacije, ki mu je takrat omogočila vso tisto preživetje, ki sem ga prej omenil. Imel je pa s tem skozi celo življenje potem zelo, zelo, zelo velike zadrege. Ga je pekla vest včasih. Zdaj, ena stvar, ki je še nismo omenili, pa morda na nek posreden način, ne ravno skozi protestantsko etiko, tudi vplivala na razvoj kapitalizma, je pa to širjenje pismenosti, ki tudi ga nekako povezujemo s protestantizmom. Ja, ker Jonathan Winkler? Ja, tukaj je pa izjemno ena lepa likovna metafora in sicer, če odprete prvo izdajo kompletne Lutrove Biblije, 1532, je na naslovnem listu en izjemno imagološko pomemben motiv in sicer na vrhu je ljubi Bog, od spodaj so ljudje in glavni fokus spodnega motiva je tisti čitajoči puto z veliko odprto knjigo, med svetom Boga in svetom ljudi je pa samo ena stvar. In sicer Biblija doktorja Martina Lutra ni več Jakobove lestvice in vladajočega duhovna cerkve, ki bi pojasnjeval končne skrivnosti, ampak je svetopismo. In to je ena od reči, ki je pri razvoju seveda kapitalistične tako proizvodne kot trgovine izjemnega pomena je pismenost. Pismenost je za Luterane tako ključnega pomena, da je komaj mogoče upisati, zato ker je to orodje, s katerim se poprimemo otipljive Božje milosti, z drugimi besedami svetega pisma. Ne? In zato imate vi recimo v posameznih, recimo kaj imamo? Mi imamo v notranje avstrijskih deželah na začetku 16. stoletja, tam 3-5% pismenih. Potem na koncu, to se pravi leta 1599, ko se obdobje prve, to se pravi zgodovinske reformacije pri nas nehamo mora biti 7-8%.
No, potem imamo pa recimo fenomen, o katerem smo prej debatirali neformalno, in sicer kalvinsko-protestantsko nizozemsko, kjer imamo pa v 17. stoletju več kot eno tretjino pismenih ljudi. Tukaj bi pa dal besedo dr. Boreku, on bo veliko lažje, veliko lepše osvetlil, kaj pomeni zares pismenost na celini praktično nepismenih ljudi za delanje posla, za sklepanje pogodb, za računovodenje in tako naprej in tako naprej. Namreč preprosto se pozablja, da je sveto pismo kot nek objekt oziroma neka stvar, ki so jo razumeli kot otipljiva božja milost, ljudi učila čitati. To znali čitati je pa omogočalo še vse sorte drugega. Ja, to je zanimivo. To se je začelo dogajati v bistvu že z nastopom trgovske revolucije, ki je znanje iz samostanov nesla v mesto, kjer je trgovina zahtevala dejansko šole, potrebno je bilo znanje računstva, pisanja, nastajali so samostojni poklici, ki so znanje širili med ljudmi, ampak to je že v katolištvu bilo. Protestantizem je pa očitno temu dal še dodaten pospešek in v bistvu je znal združiti tisto, kar je v katoliškem okolju nastalo, ne samo pismenost, ampak tudi dvojno knjigovodstvo, ki ga je katoliški duhovnik skiciral, gospodarsko računstvo, ki mu je temelje Fibonacci postavil, spet katolik, vse je to osmišljeno v protestantskem okolju izornega kota zelo jasne uporabe za namene maksimiziranja dobička, kot bi rekli ekonomisti, in seveda reinvestiranja tega dobička. Ampak to reinvestiranje tega dobička, to je taka lepa fraza, ker se je dobiček ustvarjal tudi brez reinvestiranja, kajti v tem času, ko se je Holandija najbolj razvijala, smo poznali že strahotne polome, ki so bili posledica raznih monetarnih inovacij in načinov izmišljanja, kako ustvariti denar oziroma kako ustvariti fiktivni kapital, ki je dal potem ob protestantizmu dobesedno dodaten zagon kapitalistični organizaciji proizvodnje in družbe. Gospod Filo, zdaj je Nevan Borak nekako posredno omenil, ne, kapital vendarle ni nekako vedno investiran nazaj, ne, dostikrat gre pač samo za bogatenje in ta zgodovina kapitalizma je zelo hitro pokazala, da kapitalizem lahko pripelje do nekih ogromnih neenakosti in tako naprej. Ne. Kako pa je pravzaprav na to gledala protestantska cerkev? Ja, protestantska cerkev je na to gledala dejansko s tem, da je kot vernikom kazala Boga. Ne? In če se v ekonomiji izgubi ta Bog, če se v ekonomiji Božje zapovedi izgubijo, potem seveda tukaj nastopi tudi vakuum. Ne? In potem seveda pride do tistega individualnega bogatenja, ne? Torej, ker nima človek nobenega strahu več, ne, pred nečemer, ne, mislim, on misli, da je središče tega sveta, pa ni tako, ne, in to se ravno dogaja pri sodobni družbi, ne, ki narekovajo rečeno ubija Boga, ne, in potem si mislimo, da lahko počenjamo karkoli, samo bogatimo in tako naprej, ne. Torej smo Jonathan Winkler nekako prevzeli del protestantske etike, neke korektive pa pustili ob strani ali kako? Ja, zdi se da. Ravno tako je še nekaj. Ne? To, kar imamo danes, je, kot je tudi sam Max Weber upozoril, posledica številnih faktorjev, ne samo protestantske etike. Sam Max Weber se zares ni želel tako decidirano opredeliti, da bi bil, to kot je že dr. Borak rekel, da bi bil kapitalizem posledica protestantizma. Ne, sam je rekel eksplicitno, da temu ni tako. Ne. Ampak v čem je pravzaprav problem danes? Kot mislim. Namreč do nekje obdobja racionalizma, ali pa recimo še bolj natančno, do zgodnega novega veka zares, je bila v Evropi neka sila oziroma nek pomenski referenčni sistem, ki ga je ustvarjala zahodna oblika krščanstva, to se pravi rimska cerkev, in ta sistem je bil pravzaprav celovit, lahko bi rekli totalen.
v brižinskih spomenikih imate lepo frazo, ki označuje tak sistem, in sicer šlo je za nek sistem, ki je pojasnjeval vse, kar je bilo tot onstran, kar se je zgodilo, to se pravi, kar je bilo nepreklicno zaklenjeno v preteklost, kar se je dogajalo in kar naj bi še bilo. Ravno tako je človeka poučeval, da človek ne živi od svojega življenja oziroma od začetka svojega življenja, torej od rojstva in do smrti, ampak da živi preko smrti v onostranstvo. No, z Lutrom se ta sistem seveda nekoliko spremeni, toda velik problem se zgodi takrat, ko, zdaj se vračamo na polje protestantske etike, dobro opravljen poklic duhovna, ki razlaga te koordinate, o katerih sem zdaj govoril, ne šteje več za nekaj, kar bi družbeni diskurs osmišljalo, ampak se šteje, da družbeni diskurs osmišlja pač dialog denarnikov, producentov, potrošnikov in tako naprej. Skratka, tist trenutek, ko se vernost umakne izključno na stopnjo osebne izbire, tist trenutek se zdi, da izgine korektiv za našo ekonomsko aktivnost, bi rekli. Ne? Ta korektiv za ekonomsko aktivnost je lahko nek pogled na transcendenco, nek racionalen razmislek, nek zelo, zelo tradicionalen razmislek, v vsakem primeru pa bi zagotovo moral biti, kajti, če vsi na tem svetu vzamemo recimo simulacijo, recimo, da vsi na tem svetu se odločimo in točno eno desetletje živimo po načelu. Več proizvesti, več narediti, več prodati, pri tem ničesar potrošiti za lastno zabavo in to počnemo vsi na tem svetu. Končen posledik bi bil, da bi bilo bivanje na tem planetu zelo hitro absolutno nemogoče, ker bi to pripeljalo do absolutnega izčrpanja vseh naravnih virov, vseh možnosti sploh za preživetje. In seveda, to, kar želim poudariti, je preprosto, da je kapitalizem se razvil v tako strukturo, ki je v nekem trenutku dobila prevladujočo dinamiko, ki pravzaprav z izvirno luteransko ali pa protestantsko etiko nima pravzaprav skor nič več ali pa nič več. Danes recimo bi zelo, zelo, zelo težko našli kakršnokoli povezavo med izvorom in tem, kar je. Ne vem, Borak, koliko je Weber še aktualen za današnji čas, koliko imamo še protestantske etike? Veste kaj, se mislim, da je pravzaprav nikoli nismo imeli. Ne samo protestantske, ampak tudi nobene druge. Če se ozrem samo v svojo ožjo stroko in pomislim, kaj že v prvem letniku študija ekonomije študente učijo, je navezano na protestantsko etiko, ker pravijo, da ekonomija veda o odločanju, o tem, kako z omejenimi resursi doseči čim več. Ampak ni problem v omejenih resursih, problem je v tem, da sistem delijo v to, da nas prepričuje, da so naše potrebe neomejene in da nikoli nismo zadovoljni z obsegom zadostitve lastnim potrebam. Se pravi, imamo opravka s sistemom, ki nam dobesedno generira celo neodvisno od naše volje, kakšne so naše potrebe. In dokler bo to tako delovalo, nam nobena etika ne pomaga, ker to je mehanizem, ki samega sebe poraja, vzdržuje, povečuje, vprašamo se lahko samo, dokam bo pripeljal. Lahko pripelje do katastrofe v predvidljivem času, v nam nepredvidljivem času, ampak dejstvo je, da nam kapitalizem in tudi ta protestantska etika, Weberova, ne mislim zdaj teološka, v bistvu ustvarja probleme. Mi nikoli nismo zadovoljni s tem, kar imamo. Vedno hočemo več. Nikoli nimamo mere do tega, dokje pa res ostanemo pri tistem, kar imamo. In tu je konec zgodbe. Ampak zakaj je tako? Potem nam ravno ta teološka etika manjka, ker nimamo odnosa do kaj rabimo oziroma kje je meja. Ne? Se strinjam, manjka nam kakršnakoli etika, tudi teološka, nimam nič proti temu. Mislim pa, da je to najbolj vidno v enem segmentu, s katerim se ekonomska veda sploh ne ukvarja več. To je pa problem delitve. Ko sem jaz bil študent ekonomije, so nas učili, da je
gospodarski krožni tok, dejansko krožni tok, ki ima 4 faze. Proizvodnja, delitev, menjava, poraba. Proizvodnjo imamo, porabo imamo, menjavo imamo, o delitvi se pa ne pogovarjamo. Namesto delitve danes govorimo samo o tem, kakšna je neenakost v delitvi dohodkov, ampak neenakost v delitvi dohodkov je samo ena od neenakosti, v kateri želimo. Delitev je mnogo širše področje, ki je pa teoretično in zgodovinsko preprosto neobdelano. In v tem pa tudi ležijo vsi zametki tega, da smo se začeli v etiki pogovarjati, ker delitev je tista, ki nam omogoča marsikaj in proizvodnjo in porabo in zadovoljstvo in nezadovoljstvo. Ampak ta problem je nastal s trenutkom, ko je človek prešel iz praskupnosti v malček bolj sodobnejšo obliko, ki se je potem samo v bistvu poglabljala. Mislim, da je podoben problem, kot je pri demokraciji. Človeška družba, ljudje smo vendarle samo razumne živali. In v vsaki človeški skupnosti obstaja mehanizem, ki nekaterim omogoča, da splezajo na vrh in si skupnost priredijo svojim potrebam. Konec koncev, demokracija je samo eden od načinov, kako nekdo spleza na oblast, oblast si pa vedno potem prireja norme in tudi zakonodajo v prid lastnega ohranjanja. Jonathan Winkler, ste želeli še nekaj dodati za konec? Ja, zdaj, če si želimo dobro, bomo počasi morali biti nekoliko drugačni kot antični Rim. Zato, ker mi se obnašamo tako, kot se je severski Rim v zadnjih stoletjih svojega obstoja, ko ni bilo več nobene mire, nobenega korektiva in nobenega zaresnega premisleka, ali bo po nas karkoli ostalo. Namreč ena pomembna komponenta izvirne luteranske etike je, da jaz premislim, ali bo tisto, kar bom storil, dobro za moje dva sogovornika, ki sta tukaj za mizo, da ali bo dobro za vas, ali bo dobro za ljudi, ki so tam moji sosedje in tako naprej in tako naprej. In to ne ali bo dobro samo danes, ampak ali bo dobro tudi čez teden, čez mesec, čez leto oziroma pač do tja, dokoder zmorem domisliti. Mi, to se pravi zahodna kultura, pa živi dobesedno od danes do jutri, od enega do drugega produkcijskega cikla in ne razmišlja o tem nič. Zato se na tem svetu obnaša kot vladar, ne pa kot najemnik. Preprosto jim uhaja tisto, kar je tam v Svetem pismu napisano. Človek, kaj pa misliš, da si, sej ne moreš s svojim lastnim prizadevanjem niti enega komolca k svoji postavi primakniti. Ali ga lahko? Ne, ne moremo ga. Če bi razmišljali na ta način, bi pač pazili oziroma bi se na tem svetu obnašali kot dobri najemniki, ne pa kot tisti, ki hišo razbijajo, ko so se vanjo vselili. Še vi kakšno besedo za konec, gospod Filo? Ja, predvsem me kot duhovnika skrbijo sociološki učinki današnje družbe. Ne? Kot sem že prej dejal, današnja družba prinaša smrt Boga in mene kot duhovnika ravno to boli. Kajte tisto, za kar je Weber mislil, da predstavlja odlaganje užitka, na primer, je hkrati tudi konzumacija naravnih virov, torej konzumacija užitka. In tu se, to je začarani krog. In za to konzumacijo je značilna eksponentna rast. Ustvarjalnost kot edina odrešilna bilka, ki lahko proizvaja rast, se ne more več uresničevati, saj tudi rast terja, na primer, energijo, poseganje v okolje, pesticide, če hočemo. In nad tem se bo treba v prihodnje bolj zamisliti. Tako vsi smo nekako prihajali do tega, da vendarle rabimo neke meje. Ne? Vsem trem najlepša hvala za pogovor. Hvala lepa. Hvala lepa. S tem smo prišli do konca tokratne Intelekte. Ob dnevu reformacije smo govorili o vplivu protestantske etike na modernega človeka in kapitalizem.
Gostje so bili nekdanji škof naše evangeličanske cerkve Geza Filo, kulturni in literarni zgodovinar dr. Jonathan Winkler ter doktor ekonomskih znanosti in doktor znanosti z področja zgodovine Neven Borak. Za zvok je skrbel Vjekoslav Mikes, oddajo sem pripravila Alja Zore. Intelektualno.